Vita živijo, Mojca Ribič z vami, La Vita Svita s Energy. Evo, ponovno se vam oglašam, ker me tudi sprašujete, kakšne so moje zvočne meditacije. Tako da sem se mečkan odločila, da malce spregovorim tudi o tem. Najprej gremo v bistvu v en relax. To pomeni, da za temi zvočnimi vibracijami kristalk, tibetank, tudi kristalne harfe, zvončkov, tako da vas najprej sprostim. Obdelamo vse v bistvu mišične skupine in jih poskušamo čim bolj sprostiti. Ne? Tako da v bistvu začutimo ta sprostilni val, kateri v bistvu nas umsko in telesno sprosti, predvsem fizično najprej. Ne? Najprej se moramo fizično sprostiti, da lahko potem še um odklopimo. A ne? Tako da je zelo pomembno, da se najprej sprostimo, da najprej zadihamo s tistim sproščenim telesom in potem seveda gremo tudi na naš um, a ne? Tako da ga v bistvu čist odklopimo. Da v bistvu res začutite tisto pravo sproščenost. Ne? Ker bom rekla tako, se lahko sproščamo vsak dan, ne? Sam, a se res sprostimo? Ne? To je en tak vprašaj. Ali se še vedno nekaj, ne, v ozadju dogaja, ne? Sploh v umu. Tako da predvsem je rdeča nit je ta, da se sprostimo. Ne? Potem pa večkrat se povezujemo z zdravilnimi energijami, to pomeni, vedno imamo neke, bom rekla, težavice, a ne? Ali nas boli tukaj, pa roka, pa don si se udarila, pa se tekle boli, pa ne? Nimamo energije in ne vem kaj še vse. In v bistvu se potem tudi po vsej tej relaksaciji, sprostitvi, se potem še povezujemo z določenimi energijami. Ali so to zdravilne, ali so to vitalne, ali so regenerativne. Tako da res zaženemo še tisto, bom rekla, naravno obnavljanje celic, naravno obnavljanje kože, mišic. Če imate recimo muskel fiber, odlična stvar za te stvari. To pomeni, da takrat, ko smo sproščeni in ko res povabimo potem te vitalne, regenerativne energije k sebi, imamo nek efekt. Ne? Tako da v bistvu res je treba najprej sprostiti telo in potem se povezvati z temi vsemi zdravilnimi energijami, drugače na žalost ne morejo priti do nas. Kaj imajo veze skledice? Ogromno veze imajo, zato ker one nas dodatno še odprejo in podprejo, energijsko nas podprejo in tudi ene vrste, bom rekla, zdravijo, ne? Tako da spreminjajo v bistvu celični zapis, a ne? Zvok, kot vemo, je zelo zdravilen in one potem res opravijo še to dodatno, bom rekla, delo, a ne? Ki ga sami, če meditiramo, a ne? Ne zmoremo. A ne? In te kristalne sklede res imajo močno vibracijo. Tako da tisti, ki še niste bili na kakšni kopeli, zvočni kopeli s temi kristalkami, vam res srčno priporočam, da to doživite na lastni koži, ker tega se ne da opisati. A ne? Tako da vam res priporočam ali kakšno zvočno kopel ali meditacijo na ta način ob kristalkah, ker boste doživeli čist eno tako drugačno izkušnjo. Kakor pa recimo meditacija ob glasbi. Ne? Tako da ja, predvsem to je ta catch, no, te meditacije, da nas potem še ta kristalka
oziroma kristalna vibracija, ne, oziroma pač ta zvočna vibracija kristalk, da nas še tukaj podpre, ne, tako da res imamo maksimalno sprostitev, ki res lahko gre v globino. A ne. Zato v bistvu so ta glasbila res, res čarobna. A ne. Tako da, evo, srčno vabljeni na zvočno meditacijo, vse si lahko preberete na moji spletni strani www.lavitas.si pod zavihkom dogodki, tako da, evo, se kdaj vidimo, poglejte si malo na spletni strani in se vas srčno veselim. Vita živjo!